Dennis, apelljama. Österreich. Das ist doch Wunderburg. Jaz smo prišli sem v Avstrijo, Deutsch Goric, ampak je spet zaprto tu. Je pa zanimivo, evo. Achtung, kamele. Tu so kamele, dve kamele se sprehajata. Ja, dve se sprehajata trenutno. Tu lahko vidite kar nekaj zadev. Kaj imajo vse, avione, kamele, bika velikega lahko vidite. Pa še par živali, tako da sigurno fajn ideja za izlet. Tudi nima nič stopnine. Ja, tudi ni nič stopnine tu, ne? Sploh, ko je zaprto. Buršal Arab, lahko vidite. Ta je sicer fejki, če pa bi radi videli pravega, pa si pogledajte ta vlog pred nekaj leti, ko smo Sabino bila v Burj Al Arabu v Dubaju. Slička imajo tu. Kako pa dela osiček? Ne, kako dela osiček? Je pisal pokukat. O, pojz, kosmati je, glej. A je, ne? Se pepo. Gled, 350 kilima, pojsi. Tak ti. Dobar dan. Lep pozdrav. Zdaj pa se gremo še malo igrati. Gremo še enkrat nazaj. Prej na igrali pozabo stojalo za DJI Osmo. To stojalo s podstavkom stane 120 evrov. Pred ene pol ure smo bili tam, tako da bomo videli, evo. Če se nam vkrali ali če je tam. Čekaj, prijem jaz takoj. Evo ga! Še je tu. Hvala lepa, da mi niste tega vzeli, zdaj pa gremo naprej. Če vam je bil ta video všeč, kliknite like. Za več takih videov pa se subscribejte na najin kanal Rosa Vertina na YouTube.